Marko Sotošek, kje je zdaj infra pri tej protipoplavni zaščiti Malenc pa Krške vasi? Kaj treba še narediti? Vjeti, mi smo pri tej poplavni zaščiti Krške vasi je Malenc na koncu. Bom rekel, z projekti, ki tam zdaj izvajamo, bomo začitili posamezne objekte, infrastrukturo ostalo, ceste, potok in tako naprej. In bomo predvidoma v juniju imeli zaključek teh del. Seveda to ne pomeni, da bomo 100% zaščitili te kraje, dokaj ne bomo imeli možnosti vstopa v reko Krko in v reko Savo v smislu poglabljanja reke Save in v smislu urejanja dna reke Krke. To pomeni, da moramo urediti reko Krko na način, da ne bo voda prehitro otekla v poglobljeno Savo. Po drugi strani bo to pomenilo, da bo pri visokih vodah večja možnost, da bo voda iz Krške vasi otekla. Mi moramo vedeti, da smo s temi nasipi, s temi upornimi zidovi v bistvu preprečili razlivanje v tem prostoru in da se bo voda usmerila naprej. In bo potem naprej problem. Ne? To pa govorim že o območju državnega prostorskega načrta Mokrice, ker ti posegi segajo že v to vsebino tega dokumenta. To pomeni, da Mostec, Mihalovec, Loče bo zelo, zelo poplavno ogroženi. Če ne bomo dobili, bom rekel, zelene luči, če se tako izrazim, za poseg v Savo in da ta prostor niže od Brežic. Ampak zelena luč pa pomeni to okoljevarstveno soglasje? Zelena luč. Mi brez tega dokumenta ne moremo pridobiti gradbenega dovoljenja. In dokaj nimamo gradbenega dovoljenja, torej še marsikakšna druga stvar mora biti za gradbeno dovoljenje, torej od projektne dokumentacije do zemljišč, ampak eno od, bom rekel, pogojev takih velikih, ne, če se tako izrazim, pa je ravno to okoljevarstveno soglasje. Torej odločba o okoljevarstvenem soglasju mora biti pravnomočna. Ampak to soglasje je bilo lani poleti že dano, ne? To soglasje je bilo že dano, glede po mojih informacijah, moram samo povedati, da ta postopek vodi tudi v našem imenu, po našem pooblastilu, tudi za nas, torej družba HES. In je bilo to že izdano, na odločbo, ki jo je ARSO izdal, je bila pritožba na MOP. MOP tem istim pritožnikom, temu zavodu ni ugodil in zato je se postopek nadaljeval po te procedure zavlačevanja, da ne bom se ponavljal tudi na upravnem sodišču. Upravno sodišče se je odločilo, kot se je odločilo. Ta odločba, seveda ta sodba je spoštovana tudi strani ARSA in MOP-a in zdaj je bila zadeva vrnjena v ponovni postopek. Odločba je podpravljena, pomeni na novo izdati odločbo, to bo ARSO naredil, potem je pa enak postopek, spet pritožba lahko na MOP, potem, če ne bojo zadovoljni, spet na upravno sodišče. In bomo spet se šli, bom rekel, postopkovne zgodbe, ovire in za nedoločljiv čas mi rečemo se zadeva, ne bom rekel, da se čisto stavilo, ampak se zelo, zelo upočasnilo.